Assalamu alaikum svem muslimanom i lijepo zdravo svem nemuslimanom. Moje ime je Anil Hasan Agić, ja sam pravzaprav glavni urednik spletne strani Resnica, Resnica Črtica, uzimamo pomišaj hak.com, pa tudi predstavnik društva za promociju slovenske kulture v Sloveniji tukaj na Jesenicah. In odločili smo se, da vam bomo v teh nadaljnih naših serijah predavanj razložili, kako se berejo arabske črke. Kasneje vam bo mogoče nekdo drug razložil pravila branja Korana oziroma Korana in kasneje, ko bomo seveda znali brati arabsko, se bomo lahko tudi naučili arabščino. To je v sklopu oziroma to nameravamo narediti zaradi tega, ker želimo čim več mladih privabiti k branju arabščine in želimo čim več ljudi seveda privabiti k temu, da začnejo brati Koran v njegovem arabskem jeziku in konec koncev želimo tudi mi nagrado od Allaha subhanahu wa ta'ala. Predavanje bo je nekako potekalo zelo enostavno. To je na vsak, mogoče vsak teden bo objavljen gor nek nov video, ki vam bo postavil mogoče eno črko, mogoče dve ali pa več, odvisno kako hitro bomo napredovali z vsem tem. Vedno boste imeli spodaj, torej pod videom, če gledate to mogoče na Blip TV-u ali pa na YouTube-u, imate spodaj vedno torej prisotna tisti link, ker se boste lahko naložili torej v PDF formatu, se boste lahko naložili doma, pa boste lahko vadili, torej tam bojo neki primeri, kako brati in podobno. Jaz pravzaprav vam bom predstavil samo branje. Nekdo drug se bo ukvarjal z nečem drugim. Delali bomo zelo enostavno, boste videli, da ni noben bau, da je stvar zelo enostavna in zelo tako, kot bi rekel, kristalno jasna. Torej, predlagam, da brez kakršnekoli strahu pristopate k tem našim serijam, k tem našim predavanjem. Upam, da nas boste tudi vi sami informirali o tem, kaj bi vi mogoče dodali v naše predavanja ali pa mogoče kako bi vi izboljšali naše predavanja ali pa seveda lahko nam pa tudi pomagate na vse možne načine, to seveda se lahko obrestite na naš e-mail resnica@gmail.com. Da ne bom preveč govoril, bomo danes že predstavil nekatere iz naših nekatere črke in vas poučil osnovnim tistim zadevam, ki jih morate znati vsaj za začetek. No, pa najbolje je, da kar začnemo. Torej, prvo, kar je potrebno povedati, je, da ima arabščina 28 črk. Tukaj, v teh znakih, oziroma v teh črkah, ni samo glasnikov. To je zelo pomembno. Torej, da ni samo glasnikov, kar pomeni, da so mogli arabci kasneje sami dodati neke znake, da so na tak način lahko dobili samo glasnik. To je sicer značilno za vse semitske jezike. Med njimi je tudi aramejščina pa hebrejščina, ki tudi nimata znakov za samo glasnik. Sedaj bomo, tako na začetku, bomo seveda pogledali, kaj so ti samo glasniki. Torej, kot sem povedal, arabski jezik nima samo glasnikov, zato so jih oziroma nima nekih posebnih znakov za te samoglasnike. Zato so Arabci morali kasneje naknadno dodati te znake, tako da bi lahko tudi drugi narodi, ki so se srečevali z islamom in ki so v tistem času sprejemali islam, tudi znali brati Kur'an. In tako so se pojavili torej trije znaki, katere bomo sedaj obdelali. Torej, potrebno je povedati, če imam jaz zdaj neko črko, recimo, da je ta črka tale ničla tukaj. Ne? To je zdaj neka črka. Črka ali harf. Harf je arabska beseda za črko. Če imam zdaj neko črko in če je nad njo, če se nad njo, torej to je neka črka arabska, če se nad njo znajde ravna črta, bom tole prebral kot ta soglasnik plus e. Torej, tale črta da temu samoglasniku e. Seveda, tale e ni identičen slovenskemu eju. Mogoče najbližje, kar bi lahko rekli glede njega, je, kakor v besedi reče. Tale e je mogoče identičen temu
Ej, temu rečemo, če se to znajde zgore, torej temu znaku rečemo fetha. Fetha. Naprej, če si pogledamo, če imamo spet, torej isto, kot smo malo prej pogledali, torej imamo neko črko, torej neka črka, in če se pod njo, če se pod njo znajde črta, bomo to brali kot i. In sicer kot zelo kratek i. Tole bomo torej brali kot i. A ne? In tale mogoče je najbolj, temu seveda rečemo kesra. Kesra. In tale i je popolnoma enako, kar v besedi big. Torej zelo kratek i. Vidimo, da zelo kratek i. In še ta zadnji znak, ki si ga moramo pogledati, ko govorimo o teh stvarih, je seveda znak, ki mu rečemo Dhamma. Dhamma. Torej še zadnji znak, ki se ga moramo pogledati, izgleda pa kot neke vrste pentlja nad to črko. Kot neke vrste pentlja nad to črko. In izgovarjamo ga kot kratko U. Kot kratko U. Kakor v besedi džuma. Tale U je identičen temu uju. Torej vidimo, da spet govorimo o zelo, zelo kratkem, zelo kratkem glasu. Sedaj bomo tudi pogledali, kako to dejansko izgleda v praksi. Kako nekaj takega dejansko izgleda v praksi. Pa začnimo kar z našo prvo črko, ki jo bomo danes se naučili. In tej črki pravimo elif. Elif. Torej, tej črki je ime elif. Za njo je značilno, da izgleda kot ena ravna črta. Torej, ena ravna črta. Tole je prva črka arabske abecede. In sedaj, če elif sam po sebi stoji, nima torej nobenega glasu. Torej, nima to, pravzaprav na nek način se ga lahko izpusti. Če pa elifu dodamo tisto, kar smo malo prej pogledali, pa dobimo naslednje. In je nad njim fetha, bom tole bral zelo kratko e. Kasneje boste videli, da ni nujno, da je vedno e, oziroma, da je nekaj vmes med e pa a. Med e pa a. Seveda, zdaj bomo zaradi lažjega razumevanja to brali preprosto kot e. Torej, zelo kratek e. Naslednja črka, oziroma naslednji glas, katerega lahko s pomočjo teh malo prej razloženih pojmov naredimo, je zelo kratek i. Torej, i. Kot sem že povedal, elif sam po sebi ne predstavlja nobenega glasu. In na koncu dobimo še en elif, ki pa ima zgoraj tisto pentljo in to preberemo kot u. Torej, kot zelo kratek u. Moramo si še nekaj pogledati. Zdaj, ko vemo, ona, kako se elif bere, lahko s pomočjo tistih izročkov oziroma tistih pomožnih listov, ki jih vidite pod videom, seveda vadite to doma. Kar je pa tukaj potrebno povedati, je naslednje. Arabske črke se drugače obnašajo oziroma drugače izgledajo, če stojijo na začetku besede, če sledijo nekje v sredini besede in na koncu, če stojijo nekje čisto na koncu. Torej, če elif stoji na začetku besede, izgleda tako, kot smo ga na začetku napisali, torej kot ena ravna črta. Tako izgleda, če ga napišemo tako na začetku besede. Če elif stoji nekje v sredini besede, ga mogoče nekdaj lahko najdemo tako, lahko ga pa najdemo tudi takole. In seveda tudi, če stoji na koncu, ga skoraj vedno najdemo tako ali pa tako. Torej, lahko izgleda tako ali pa tako. In tukaj je zelo pomembno, da se zapomnimo naslednje pravilo, ki nam bo seveda v korist, oziroma prišlo nam bo prav, ko bomo gledali neko drugo črko, in sicer dobro je, da vemo, da elif, če se ga poveže samo torej z desne strani. To je zelo pomembno. Samo z desne strani.
Assalamu alaikum, sam muslimanom i lijep pozdrav sam nemuslimanom.